se dobimo v Mariboru na Vodnikovem trgu in sicer na Zgornji ploščadi, kjer se bo odvijal že 21. festival oziroma gre za praznik ekoloških kmetij. Žal nam je COVID zagodel, tako da nekega velikega boom dogodka ne bo, bo pa razširjena tržnica, ki bo zelo pestra. Zato bi ob tem povabila vse Mariborčane, Mariborčanke, naj se nam pridružijo, kajti prišli bodo pridelovalci iz cele Slovenije praktično. Na voljo bo ogromno, se pravi sadja, zelenjave, svežega, da se zdaj okrepimo naš imunski sistem, razna olja, moke, peciva, kruhi, tinkture, čaji in pa spodaj tudi v paviljonu tudi mesni oddelek, se pravi tudi sveže ekološko meso.